Triglavski narodni park je edini narodni park v Sloveniji. Ime je dobil po Triglavu, ki se v srču parka dviguje najvišje in je hkrati tudi najvišji slovenski vrh. Ime Triglav ni povsem pojasnjeno. Nastalo je bodisi zaradi značilne podobe gore z jugovzhodne strani, bodisi kot spomin na najvišje božanstvo iz časa poganstva, ki je imelo sedež na njegovem vrhu. Zamisel za nastanek parka je nastala davnega avgusta leta 1908, ko je skupinica mož prehodila del doline Triglavskih jezer. Jo, Rok! Ej, sem to pa je presenečenje danes. Sem čakaj, ti si misliš kar tako pot pršparat, ali kaj? Sem misla, da je malo več športnikov tebi, no? Pot pršparat, uver se, mama, na poslušaj me. Danes bom naredil par fotk iz zraka. Za internet. Ne, ti to. Jaz samo upam, da nisi pozabila, da sem prišel tu z knjige na internet, ne? Nisem. In da gre nisem. Za spremembo poslanstva na enega srečevanja, seveda, ne? Tako da, danes bom naredil neki fot za vstopno stran. Ja, veš kaj, če pa tako, pa se pa z veseljem peljem s tabo. Ej, sem, kako si se pa sploh zmenil to, ha? Ne, ni znamo, ne? Danes oskrbujejo koče na Triglavskem narodnem parku, pa opazujejo taljenje ledenika, ne? Tako da sem se zmenil, da naj lahko peljajo do Triglavskih jezer. Ej, sam ti pa res presenečaš. Vsakič se kaj boljšega spomneš. Ej, sam nekaj mi pa moraš obljubiti, no. Dol greva pa peše, prav. Ka morava še rastline preučiti. Ja, če že morava pa šla. Ej, a ti sploh veš, kjero rožco iščeva danes? Tisto iz legende v Zlatorogu, a? Rožco. Ja, v redu, ne? Živjo. Živjo. Tilen. Živjo, Ana. Živjo, Rok, dve. Ana. Ana. Zvedi sliče. Hvala lepa. Ana. Kaj pa zdaj to? No, naša punčka bo pa prižgala prevozno sredstvo za krst. Ne, de. Ja, ja. Kar vse se. Vi hecate malo. Smo se vse zmenili, tako da nemaš pravo na glas. Kar pa jeti nog. Ne, pa dej, no. Se delate norca, pa jaz nisem še v življenju vozila helikopterja, no. Vse enkrat prvič. Triglavskih jezer je alpska dolina med Bohinjem in Trento. Z jezeri, ki so nastala v kotanjah z vododržnimi usedlinami ob mogočnem narivu Slatenske plošče. Dolga je okoli 8 km. Dolina je močno zakrasela. Tu srečujemo praktično vse oblike kraškega preperevanja v Alpah. Zanimive so tudi rdečkaste jurske kamenine, v katerih lahko najdemo fosile.
Včasih so ji pravili Dolina sedmerih jezer in celo še danes je to ime v veljavi. A število sedem je bilo bolj zaradi pravlične pokrajine, kakor zaradi števila jezerc, ki jih je nekaj več, čeprav so nekatera bolj podobna mlakam. Vendar, ker se nekatera večkrat presušijo, jih zato ne prištevamo k jezerom. Največkrat se omenja število sedem, pripravno število iz ljudskega izročila. Sam ta vožnja je bila prav nekaj posebnega. Moram reči, da imate super službo, tako malo letate levo desno. Ja, danes je bila pač lepa vožnja, ko je lep vreme, samo včasih, ko je pa slab vreme, predvsem kakšni oblaki, veter, turbulenca, tudi nevihta, takrat pa ni tako fino, kakor je bilo danes. Pa vam ne gre na smeh takrat, a? Ne, takrat pa ne gre, neč ne smeš. Mene zanima, kaj vi v bistvu vse počnete tlele v Triglavskem narodnem parku? Ja, v glavnem gre za reševanje v gorah. Pač se po nesreč planinc, se teče akcija, nas pokličejo, smo na brniku pripravljenosti, pridemo sem, ga ponavad povitlamo z elektromotorno vitlo in odpeljemo v najbližjo bolnišnico. Gre tudi za pomoč pri obnovi planinskih domov in planinskih poti, ter pred nekaj leti smo tudi gasili veliko, zato ker je glih nedaleč od tukaj. Na Komarči je bil velik gozdni požar in smo ga, mislim, da skor cel mesec gasili z dvemi helikopterji. Te kako kaj kaže temu našemu ledeniku? Ja, ledenik je vsako leto manjši. Ja. To se predvsem pozna, da so skozi bolj mile zime. Pa tudi ledenik je pač, vsak let ga je manj. Ja, zdaj pa moram jeti. A že? Da, ja. Že spet leteti? Se nam mudi naprej. Ja, super, hvala, no. Ja, ni za kaj. Se mogoče še kaj vidimo. Ja, mogoče pa še red. Ja, pozdravi, dio, fante. Dio. Dio. Ko je, Ana? Tilan, živjo. Že greš? Ja, moram. Čau. Živjo, sem pa Ana. Herman. Ja, to je Ana. Ja. Herman. Midva se pogovarjajo o ledeniku, ne? Aha. Ja. Kaj bo je, da zgini, ne? Ja, tako je. Ledeniki so vse manjši. Skoraj so že izginili. Ozračje se segreva. Vse več je zelenja. Večja onesnaženost in problem je ekološki vse večji tukaj. Skratka, nič dobrega ne kaže, ja? Nič dobrega se ne obeta, če ne bomo sami poskrbeli za naravo, je. Se pravi posledično lov, da bo čist ginil? Tako je. Zdaj, moje mnenje je, da bo. Kako pa je kaj s pretočnostjo teh jezer? No, tele jezera so deloma pretočna. Ne povem, da je vrhni jezero najviše. Je se pretaka skozi Trento v Sočo. Ostala jezera pa pronicajo v Savo. Kako je pa s fosili tukaj? Ja, tukaj je kar ogromno fosilov. Ne? To je dokaz, da je tukaj nekoč bilo morje. Stari so nekaj okoli 2000 let. Imamo pa tudi en primerek na vzhodni strani hiše, ki se ga bomo kasneje lahko gledali. Dolina Triglavskih jezer je v bistvu veljala že v obdobju prvega razcveta planinstva na Slovenskem za enega najlepših predelov Julijcev. K temu je pa dosti pripomogla prav ena izmed najstarejših planinskih postojank, tukaj ob Dvojnem jezeru. Ti super si povedala, kaj na poročilih. Dolina je zavarvana že od leta 1924 z imenom Alpski varstveni park. Kmal potem se je pa začela imenovati Triglavski narodni park. Zanimivo pri tem je mogoče to, da sam vrh Triglava, ne? Je spadal v varovano območje parka šele v leta 1981. Ja, pa ideja za park se je porodila prav ob poti k Triglavskim jezerom. Tako da me zelo zanima, kakšna ideja se bo nama danes porodila, veš? Neč, se bo pustila presenetiti, kaj ponavadi. PH5. Plava.
Veš, da so že prvi naravoslovci to dolino poimenovali kot dolino Kamnitega morja. Ja, no. Ni treba med glih razvite bujne domišlije, da to ugotoviš, ne? Kamni, skale, gore. No, no dej, kaj, ti bi pa zdaj z tega celo umetniško stvaritu naredil, ali kaj? Ne, sam ne vem, če ti veš, da je prvo jezero Triglavsko. Jezero pod Vršacem oziroma jezero pod Stenjo, dva imena ima. 1900 pa še neke nadmorske višine je celo sezono let tam. Aha. Zato je zelo malo rastlin. Kakšni lišaj kvečen, če uspevajo tam. Pol je še eno jezero, ki je, čakaj že, Mlaka v Laštah. V prehodavcih tam je presahne v poletnih mesecih, v glavnem. Ne vedno, ampak. Pol je pa še dosti blizu sta pa Rjavo pa Zeleno jezero. Rjavo jezero je 150 metrov dolgo, 100 široko pa 10 metrov globoko, približno tako. Zeleno je pa čist majhno. Ne vem, če ima več kot meter sploh globine. Kar pejva, veš, če hočeva, do večera kam prideti. Še dolga, ne? Šesto jezero ali dvojno jezero ima barvo akvamarina in tam stoji koče pri Triglavskih jezerih, odkoda ravno prihajava. Sedmo jezero, ki se poimenuje tudi Črno jezero, je pa dobilo svoje ime zaradi lege v Kotani sredi gozda. In glih zaradi te nadmorske višine, ki je razmeroma majhna, je v bistvu najtoplejše izmed sedmerih jezer. Kje pa je pol četrto jezero? No, to je pa četrto jezero. Dolgo je 300 metrov, široko 120 metrov in globoko do 15 metrov. In v bistvu je to največje in najgloblje Triglavsko jezero. Zato mu pa tudi pravijo veliko jezero. Zaradi oblike pa tudi kdaj ledvica. Pa tudi zaradi vode je tukaj rastlinstvo toliko bogatejše. Kar dobro pariraš ti, Vino. Ha? Zelo v redu, ja? Pa daš piko na i tudi, če treba. Ja, seveda. A pol misliš le tudi najrad svojo zdravilno rožo? Misliš kaj, kot naravoslovka sem pa res lahko kos umetniku, kot si ti, no. Ne, dej, moram reči, da si za umetnika res dobro poučen v jezerih. Sam kondicije pa tudi nekaj rabiš, da prideš do sama. A ja, oprosti, sem pozabila, ti se znajdeš. Helikopteri pa to, ne? Vse veš ti, ne? Ja, itak. Fajn. Legenda o Zlatorogu je nastala v osrčju Julijskih Alp. Pripoveduje o čudežnih vrtovih v dolini Triglavskih jezer, vendar se je ne da umestiti v nobeno časovno obdobje. Njeno vznemirljivo sporočilo govori o uničujočih posledicah za naravo, kadar človek prestopi meje razumnega in brezvestno podira naravno ravnotežje ter iz koristoljubja in samoljubja trga prepovedani sad. Zakazan mora umreti. Vse drugo v naravi pa si vendarle počasi opomore in živi naprej.
Tale jezerska dolina pa visokogore komnasta bila včasih pravi planinski raj, veš. Zato, ker so živela tle bela dekleta. Se mi je rekel. Taka mila, dobrosrčna bitja so bila. In pol so hodila dol v dolino pomagati siromakom, v stiskah pa pomagati ženskam pri porodih. In ona so tle pasla svoje črede, vodja teh čred je bil pa en krasen bel koz z zlatimi rogovi. Zlatorog se je imenoval. In te rogovi so bili ključ do skritega zaklada v gorah, ne? Po legendi. In pri teh deklinah je tudi en lovc iz Trente gor rasel, ki so ga ona varovala in zato je ta lovc hodil lahko po najvišjih vrhovih. Brez da bi se mu karkoli zgodil in zato se tudi nečesar ni bal. No, pol se je nekega dne zaljubil tam v eno deklico z doline in ji je vestno nosil šopke gorskih rož. In tako se je pol odprla za njegovo ljubezen. Ja, ampak veš, kaj je bilo pa pol? Ker pol je prišel pa en bogat beneški trgovec, pa je zasnubil to dekle, pa je podaril zlat nakit in je rekel, da če bi od njo ta lovc imel zares rad, da bi šel za njo iskati zlatorogov zaklad. In pa se pač dekle kar nalepen sploh ni več zmenilo za lovca, ta reveš v sobupan in užaljen, se pa še isto noč odpravil tega zlatoroga iskati. In ko ga je zagledal tam na eni skali, ga je ustrelil, ampak je pa pozabil, ne, na zlatorogovo moč. In potem je iz te krvi, te napol umirajoče živali, so zrasli te čudodelne triglavske rože in ko je zlatorog eno pojedel, se mu je povrnila vsa življenjska moč. In pol je planu na tega lovca, ta pa ves prestrašen pa uslepljen, po te svetlobe, zlatih rogov je sam, pof, padel v prepad. Ja. Tako da konc je tak. A ko je šla za denarja? Ti to. Živjo, Boštjan. Zdravo, kako? Ja, danes se pa kar srečujemo nekaj. Ja. Kaj bo vidimo tukaj? Malj sva šla pogledat jezera. Ja, in? Nekaj gre malj pogledat, kakšno je stanje. Ja, kar lepo zgleda. Bomo jo všečile pri nas. Ja, čisto. Kako se kaj ljudje obnašajo v tem Triglavskem narodnem parku? Ko mi to so kar mar si kaj videla zdaj. Ja, zdaj polet med sezono se lahko vidi marske, ja, ker je obiskovalcev je veliko. Pa med obiskovalci so tudi obiskovalci, ki nekako, rečemo, niso seznanjeni s pravili v obnašanju v Triglavskem narodnem parku. In tle se nič ne da narediti, nobenih ukrepov ne obstaja. Za tiste hujše kršitelje imamo pa tudi plačilne naloge. Tako da, če opozorilo ne zaleže, lahko damo tudi položnico. Kaj pa je najhujša kršitev, recimo? Javni red in mir ne more biti. Ja, najhujše kršitve so povezane s posegi v prostor. Ne? Ker če vzamemo eno manjšo kršitev, šotorjenje, ko ta obiskovalec pospravi šotor, pospravi smeti, za njem ne ostane nobena sled. Poseg v prostor, recimo kakšna nova pot, kakšna gradnja ali kaj tazga, to pa ostane. To se pa, ko enkrat je ta poseg bil izvršen, vrnitve v prvotno stanje praktično ni več. Ne? Tako da največje kršitve so posegi v prostor. Pa tudi kopajo se precej, veš, po teh jezerih. Tudi kopajo se, čeprav to je prepovedan, pa ne samo, da je prepovedan. Nezaželjeno je zaradi tega, ker ima velik vpliv na jezer. Ta jezera so zelo občutljiva, vsaka majhna sprememba lahko pomeni velik vpliv na jezer. Tako da tudi iz tega stališča je kopanje, recimo, nezaželjeno in prepovedano. A sankcionirano pa ni? V glavnem opozarjamo. Jo, kva svažna je.
Mi je pa všeč, da v bistvu ti takole te zanima tudi ta pravlična plat domišljska. O, dober dan. Tako mlada pa že kar malo počivata. Ja, no, vse. Jaz bi se pa kar malo prosedil zraven. Ja, seveda, lahko probate. Domačo klobaso. Kar postrešte si. O, super. A, fotografirate. Malo fotografiram okrog, ja. Jele. Ja, ravno tu smo se zelo skupaj dobili, je rastišče, eno najlepše rastišče Rušovca v celotnem Triglavskem narodnem parku. Jagri mu pravijo, da je to črni vitez, kjer je zelo razborit. Pa pa kar preč od mene. Ko sem bila majhna, je mene en bel petela napadl. Ja, domač. Ja, če domač, boh ved, kaj bi še leta naredil. Mi smo najbolj navaren. Ja, mi smo najbolj navaren tudi za naravo. Ne, moram reči. Pa tako mladostno zgledate, to tle, v tehle gor, pa zraka. Sem že sam razmišljal o tem, da mogoče res, da se bolj počas staram v tem pogorju. Rok, pol moramo pa tudi midva večkrat priti. Lahko pridete, žihar pridete, da ta moseno žila tega čistega zraka, dokler ga še imamo. To pa toliko enih lepih rošč. Se mora biti verjetno zelo krasno, takrat, ko vse cveti, ha? Takrat, ko vse cveti, to je predvsem julij mesec in najlepši tle gor, sploh za nas fotografe. In tle gor raste takrat tista lepa kranjska lilija, potem turška lilija, rapontika, bi lahko še pa še naštevo in v tistem času tudi raste triglavska roža, ki je nekoliko bližje 1900 metrov visoko raste, take lepe blazinice, na vrhu kakšne skalce. To si pa jaz želim videti. In to potem fotograf vidi in mora to slikati. Kaj pa življenje v jezerih? A je tudi toliko bogato? Ja, življenje v teh jezerih, v sedmih jezerih je kar bogato, to moramo reči. In recimo jaz, ko bom zdaj šel proti sedmerimi jezeri, pa če bo reme, bo šel tudi tele vršace okrog teh jezer, ne? In z vrhu, ko pogledamo dol, ta čudovita gorska očesa, kot jim jaz pravim, ne? Je enkraten pogled in tudi lepota barva teh jezer je čudovita. Od prvega do četrtega jezera je voda izredno čista, pa vsa ta bitja so noter. Medtem, ko pa pridemo do Koče pri sedmerih jezerih, pa vidimo veliko, veliko razliko. Če pogledamo gor, prvo tisto, kjer je jez. To je jezero Močilec, ki je umetno jezero. Tam je ogromno še zmerje teh živali. Ko pa pridemo dol, nižje dol, 100 metrov nižje, imamo podvojno jezero, tam je pa mrtvo. Ja. Samo ribe so noter, ki so jih neodgovorni ljudje dali noter, da bi potem hodili v visokogorje ribe lovit. Jezero mrtvo, vemo zakaj, ne samo zaradi rib. Mrtvo je zaradi tega, ker je Koča blizu. Velik promet je in s tem greznico imamo na Koči, ne, sicer je to premalo. In vse te stvari grejo v vodo, kam? V jezero, kjer je nižje. Zdaj bojo mogli čim prej se zmeniti Triglavski narodni park in pa seveda planinsko društvo, ki upravlja to Kočo, da bojo rešili to sanacijo tega jezera. Če te ne bodo rešili, že zdaj je prepozno. In če ne bodo v kratkem to naredili, so ta jezera mrtva in bojo samo še žabe pa komarji lahko tam noter. Zako so pa same ribe toliko škodljive, ki pojejo vse ostalo? Okay. Ribe so vas živelj pojedle. Aha. In niti ene kozice, niti enega rakca, če bo kdo najdu noter, sem rekel, jaz, ne, da mu dam še za liter vina ali pa še za kaj več. Veste kaj, fanta, ja. Se pa zdi, da se malo oblači, bi bilo prav, če mi gremo kar lepo naprej. Vi ne vem, kam gresta, ne? Jaz grem na sedmera. Ja, ja. Uživat. Ja, res je. Ja. Še tole klobaso poje. Ne bom jaz. No? Jaz sem že. Jaz sem že. Ja. Kako pa to, da si ti danes tako malo fotografiral? Skor nič v bistvu, no? Pa veš, kaj sem se odločil, da bom bolj užival tokrat, no. Glavne fotke sem naredil z helikopterja za vstopno stran in to je to, eto. Pa si ti kaj razočarana, ker nisva najdla rože? Ne, se to rožco lahko najdeva kadarkoli drugič. Sam veš, kaj me pa res skrbi, te ledeniki.
Pa jaz ne vem, če ni to mogoče še zmir ta jeza Zlatorogova. Po mojem bi ljudje mogli malo bolj paziti, da ne bomo vsi skupaj postali legenda v naravi.